Ste vedeli, da se vsakič, ko glasbenik prime svoj inštrument, v njegovi glavi odvija ognjemet? Ljudje že od nekdaj občudujemo moč glasbe. Spravi nas v dobro voljo in nas prosti. Že poslušanje ima zdravilen učinek in možgane spodbuja k zelo zanimivim aktivnostim. Igranje na inštrument pa ima na njih enakovreden učinek kot celotelesna vadba, saj je aktivna njihova celotna površina. Razvijajo se motorične sposobnosti in čustvena inteligenca. Zmožni smo hitrejšega reševanja problemov ter procesiranja več informacij hkrati. Lažje je tudi učenje. Harmonika je ljudski inštrument, s katerim so si ljudje že od nekdaj krajšali čas, se družili in zabavali ob različnih priložnostih, kar radi počnemo še danes. Pri nas je zelo priljubljena, saj nas svojim zvokom in glasbo povabi k petju ali plesu. Ko se odločiš za igranje harmonike, jo ves čas malo raziskuješ. Ko jo pa že malo bolje spoznaš, pa že lahko zaigraš kakšno pesmico, tako kot tale mladi glasbenik. In ko pridno igraš dalj časa, pa lahko tudi nastopiš na večjem odru, kjer te občuduje velika množica ljudi. Poleg ostalih so pri nas najbolj poznane klavirska, kromatična in diatonična harmonika, ki so sestavljene iz tipkovnice na desni strani, s katero igramo melodijo, ter basnega dela na levi, s katerim melodijo spremljamo. Na sredini vse skupaj drži meh, kateri ob vlečenju in stiskanju potiska zrak skozi glasilke, ki ob tem zavibrirajo in spustijo zvok. Klavirska in kromatična harmonika imata tudi več registrov, ki ob menjavanju spremenijo barvo tona. Z njimi lahko ponašamo tudi druge inštrumente, zvenijo pa takole. Harmoniko lahko poleg solističnega nastopanja igramo tudi v različnih skupinah in glasbenih zvrsteh. Lahko igramo ljudsko glasbo, največkrat pri kakšni folklorni skupini, lahko igramo klasično glasbo v raznih komornih zasedbah z različnimi inštrumenti ali orkestri. Lahko pa igramo tudi popularno glasbo, kot sta jazz, pop glasba ter podobno. Najbolj priljubljeno in razširjeno pri nas pa je igranje v narodno zabavnih ansamblih. Thank you.